podatki kažejo, da je v Sloveniji danes še vedno 80% plačil izvedenih z gotovino, če gledamo po številu transakcij. Po volumnu pa skoraj 70%. Številke so seveda visoke. Prosim, Karin, če postaviš na naslednjo vrstnico, tako. Med drugim so proučevali tudi, v katerih situacijah se najpogosteje uporabljajo različni plačilni inštrumenti in kakšen je volumen teh transakcij. Ugotovili so, da se danes skoraj da polovica vseh plačil zgodi v trgovinah. Sledi 21% gostinstvo, torej več kot petina, na to pa so tukaj že bencinski servisi z 8%. Gotovina in druga plačilna sredstva pa se uporabljajo seveda tudi v marsikateri drugi situaciji. V manjših deležih se pojavljajo naprimer še različni uradi, manjše trgovinice, trafike, avtomati, pa tudi trgovine, kjer se prodaja recimo zabavna elektronika, pohištvo in ostalo. Zakaj naštevam vse te plačilne situacije? Zato, ker vam lahko z veseljem povem, da v M-Wins že danes pokrivamo prav vse od naštetnih področij. Poglejmo. Z M-Wins lahko danes plačate mesečno položnico in to neodvisno od delovnih časov in urnikov bank po eni od najugodnejših provizij. Z dvema dotikoma zaslona. Poleg tega lahko plačujete tudi blagajniške račune, enostavno slikate QR kodo na spodnjem delu računa. Plačujete lahko tudi drugim oziroma nakazujete denar kar na telefonske številke in zadeva je brezplačna, denar pa lahko nakažete vsakomur, ne glede na to, pri kateri banki ima odprt svoj račun. Plačujete lahko tudi na spletu in v mobilnih aplikacijah. In to brez, da bi morali našati svoje osebne podatke ali podatke svoje bančne kartice. Zadnja od funkcionalnosti pa je M-Wins QR. Nakupujete lahko tudi tako, da slikate M-Wins QR kodo na katerikoli oglasni računi. Danes pa smo tukaj zaradi dveh povsem novih funkcionalnosti, ki jih prvič predstavljamo javnosti. In to sta M-Wins Go in M-Wins Cash. M-Wins Go je plačevanje na blagajnah, na vseh Petrolovih prodajnih mestih. M-Wins Cash pa je pravzaprav polnjenje mobilne denarnice z gotovino in praznjenje oziroma izplačilo gotovine z mobilne denarnice M-Wins. M-Wins Go je najpomembnejša in največja inovacija na tem področju, saj gre za plačilo z le eno aktivnostjo. Uporabnik pride do blagajne, pokaže bar kodo, jo poskenira in dobi celotno specifikacijo računa v e-obliki kar na svoj telefon in ta račun kot ustrezen priznava tudi finančna uprava Republike Slovenije. Zdaj pa vas vabim, da si kar pogledamo, kako M-Wins Go izgleda v praksi. Ekipa M-Wins in ekipa Petrola smo navdušeni, da vam lahko že danes povemo, da lahko na tak način plačate na vseh prodajnih mestih Petrola po celotni Sloveniji in vabim vas, da ob koncu konference z dobroimetjem, ki ga boste prejeli, tudi preizkusite ta enoten standard mobilnega plačevanja. Na začetku sem govorila o visokih deležih uporabe gotovine, ampak danes smo tukaj zato, ker v M-Wins in v Petrolu verjamemo, da lahko gotovino resnično pošljemo v zgodovino in mi smo že danes pripravljeni na to. Verjamemo, da imamo vsi v življenju za počet veliko navdušujočih in zanimivih stvari in plačevanje računov pač ni eno od teh. Zato vam ga želimo poenostaviti. Hvala.